Termotehnika je 20 let staro podjetje, ki izdeluje toplotne črpalke za sanitarno vodo in ogrevanje ter hladilne sisteme. Podjetje je leta 2004 podpisalo pogodbo o dobavi toplotnih črpalk enemu največjih evropskih proizvajalcev bojlerjev, Austria Emile, ki še danes predstavlja večji del njihovega izvoza. Ta pomemben del poslovanja so do danes le še povečevali, zato so, zaradi boljše prepoznavnosti, v letu 2013 uvedli novo blagovno znamko Kronoterm, ki združuje do sedaj poznani imeni Kronovšek in Termotehnika. Da ne bi bila ta prehod za nas preveč boleč, smo se odločili, da v prvi fazi uvedemo samo novo blagovno znamko, potem čez čas, kakšno leto, dve, pa še tudi zamenjamo ime samega podjetja. Saj zdaj imamo kar 4 obrate po vasi in še v sosednjih krajih in sama skladišča. To je za nas kar velik strošek ter tudi logističen problem. Poleg tega bodo pa novi proizvodni prostori omogočali, da bomo naredili sodobne linije in jih tudi s primerno tehnologijo opremili. Pri izvozu predvsem opogumlja kvaliteta naših naprav. Smo dobili rezultate meritev naše nove sanitarne toplotne črpalke, da je bila izmed vseh testiranih na Švicarskem inštitutu najbolj učinkovita, najtišja in tudi največjo količino tople uporabne vode imela. V preteklih letih smo v Sloveniji mi postavljali trende, kot je taka novost v letošnjem letu tudi krmiljenje toplotnih črpalk naših celotnih ogrevalnih sistemov preko oblaka. Krmilimo preko katerekoli mobilnega telefona, računalnika, katerekoli mobilne naprave, kjerkoli na svetu. Seveda, toplotne črpalke postaje ali pa so postale kar nekak tist, vse pri novogradnjih, nekak glavni vir, za katerega se odloča, glavni vir ogrevanja. In kot tako si seveda želimo, da je bila toplotna črpalka v vsakem domu, kjer je le mogoče. Ne?